Pozdravljeni v sobotnem pregledu tedna. Zdravstveni dom Ptuje v preteklosti že večkrat dokazal, da gre za izjemen zdravstveni zavod, ki se zna prilagajati različnim okoliščinam. Vedno znova dodajajo tudi nove storitve za prebivalce. Tokrat so jih prepoznali tudi širše. Vse to je pred kratkim prepoznal Odbor za priznanje Republike Slovenije za poslovno odličnost, ki je zdravstvenemu domu Ptuj podelil priznanje. Ja, res. To je plod dolgoletnega dela. To ni samo, da bi rekli, da smo se zdaj prijavili. Namreč mi imamo vzpostavljen sistem kakovosti že od leta 2007 in je bila to samo nadgradnja, se pravi na celotnem področju tako poslovanja, vendar to ni samo poslovanje zajeto. To je zajetih več parametrov, kjer pravzaprav pogledamo vse, kako so naši uporabniki zadovoljni, kako so naši zaposleni zadovoljni, kako so naši dobavitelji zadovoljni, kakšno je bilo, se pravi, naši prihodki, kakšni so bili naši stroški. Skratka, komplet funkcioniranje zavoda. Zdelo se nam je to pomembno zaradi tega, ker je ta sistem, ki smo ga pravzaprav postavljali, nam ne nudi samo, da vidimo, kaj delamo, ampak da se lahko primerjamo tudi z drugimi. Pravzaprav primerjamo se z tistimi, ki že imajo, se pravi, certifikate, vendar ne takšnega, ampak kakovosti, se pravi, da se približno enakimi primerjaš. Potem veš pravzaprav, kje si in kam tudi moraš iti. Kaj pomeni za nas zaposlene? Za nas zaposlene pomeni, to moram reči, veliko obvezo. Za naprej, seveda na teh lovorikah ne smeš zaspati, ampak moraš delati naprej. Zdaj tudi ljudje od nas pričakujejo še več, ampak jaz sem prepričana, da z to ekipo, kjer smo, da bomo to tudi zmogli, čeprav so napori v času epidemije, v času COVID-a izredno, izredno veliki. Utrujeni smo že, želimo si, da bi se to vse skupaj čim prej končalo. Zato spostavljamo tudi kompletni sistem zdaj tako testiranja kot predvsem tudi cepljenja, da bi se čim prej pricepili, kajti tu edino vidimo neko svetlo luč, da bomo se pravzaprav rešili naše prebivalce in seveda tudi neposredno tudi pritisk na našo dejavnost. Že v preteklih letih ste dodajali kar nekaj različnih dejavnosti zdravstvenemu domu Ptuj, v načrtu pa imate še širitev tega nabora. Ja, sigurno. Dejansko se moraš vedno razvijati, drugače stagniraš in v bistvu tako tudi konča zgodbo. Bomo videli, kako bo se zadeva naprej razvijala, kaj bomo še lahko na novo odpirali, katere storitve bodo naši prebivalci potrebovali. Tu smo namreč zaradi njih. V zdravstvenem domu Ptuj zdaj zaključujejo opremljanje 650 kvadratnih metrov velikih prostorov, ki so jih pridobili z gradnjo še enega nadstropja nad zobozdravstvom. Konec meseca bodo namenjeni različnim zdravstvenim dejavnostim. V Rabljiči vasi je v zaključni fazi izgradnja novega stanovanjskega bloka. V njem je 48 stanovanj. Investitor novogradnje stanovanjskega bloka v Rabljiči vasi ptujsko podjetje Tames je dolgo časa načrtovalo ta projekt. Skoraj da desetletje je trajalo, preden se je na tej elitni lokaciji pričelo z izgradnjo prepotrebnih novih stanovanj na Ptuju. Ideja je nastala že daljnega leta 2007. Planirano je bilo, da bi začeli z gradnjo v letu 2008. Potem pa si vemo, da prišla ta gospodarska kriza in recesija in se je ta trg nepremičnin dejansko porušil. Potem je to par let smo dali ta projekt na stran in spet, ko je bila situacija aktualna za gradnjo novih stanovanj na Ptuju, smo se tega spet intenzivno lotili, tako da smo sprojektirali ta blok, ko ga zdaj danes vidimo, ko ga zaključujemo, v letu 2017. Pričeli pa smo z gradnjo v letu 2019. Arhitekt 4-nadstropnega objekta in garaže je bil Stanko Arnuš. Blok je, ima pritličje 2 nadstropje in mansardo, vse skupaj je v njem 48 stanovanj. V kleti je kletna garaža z 68 parkirnimi mesti in še z 18 garažami, garažnimi boksi. Investicija skupaj je stala približno 5,5 milijona evrov. Glede na pomankanje stanovanj je večina leteh v novem bloku že prodanih. Stanovanja so zelo različne velikosti in sicer od 43 kvadratov pa vse do 116 kvadratov. Vse skupaj, kot sem že omenil, je 48 enot, od tega je prodanih, bi rekel, da jih je prodanih 41. Gre za nadstandardno gradnjo za celoten blok z velikimi terasami in balkoni. Tudi manjša stanovanja so grajena zelo kvalitetno in nadstandardno. Dejansko pa je na vrhu tega objekta, našega bloka, je 6 enot, 6 penthouseov, ki so velika 116 in
96 kvadratnih metrov in 3 še so prosta, 3 pa so prodana. Cena za najmanjše enosobno stanovanje je okrog 70 tisoč evrov, za največje trisobno stanovanje pa nekaj več kot 190 tisoč evrov. Posebno ceno imajo penthouse stanovanja na vrhu bloka. Vsak lastnik bo ob stanovanju kupil še svoj parkirni prostor v garažni hiši in shrambo v kleti. Vrednost kvadratnega metra je v pritličju prve na stropju in druge na stropju. Kvadratni metr stane 1500 evrov brez DDV, v penthouse pa 1800 evrov brez DDV. Potem pa še zraven v kleti je 68 parkirnih mest, katerih cena je 7500 brez DDV, pa v kleti so tudi shrambe, ki njihova cena pa je 2000 evrov brez DDV. Investitor Tamez bo po končani gradnji uredil tudi okolico, hkrati pa že načrtujejo gradnjo novih blokov. Dejansko imamo mi v srednjeročnem načrtu še nadaljno gradnjo v planu in sicer nekoliko manjše enote kot je ta, vse pa odvisno od tržne situacije, pa glede na popraševanje, ko so že omenili, glede na to, da je na Ptuju ni kar nekaj let bilo zgradenih novih stanovanj, je situacija tržna, nepremičninske trgu, zelo ugodna novogradnih stanovanj. Gradnja novega stanovanskega bloka v Rabeljči vasi je potekala v skladu z začrtanim terminskim planom, kar pomeni, da bodo v mesecu maju stanovanja vseljiva. V začetku meseca marca je Albina Hrnec-Pečnik kot Andreja Žmavca prevzela vlogo predsednice okrožnega sodišča na Ptuju. Višja sodnica in nova predsednica je za našo televizijo pripravila nekaj poudarkov o delu celotnega ptujskega sodnega okrožja v letu 2020. V skladu z odredbo predsednika Vrhovnega sodišča Republike Slovenije so vsa sodišča, tudi Ptujsko sodno okrožje, kamor spadajo okrožno sodišče na Ptuju in okrajno sodišče na Ptuju ter v Ormožu, poslovala v omejenem obsegu v skladu s 83. členom zakona o sodiščih. Ptujsko okrožje je v letu 2020 skupno rešilo 26.885 zadev, od tega 3.518 pomembnejših zadev. Pripad zadev je leta 2020 upadel za 6,85 odstotka v primerjavi z letom 2019, na kar je v največji meri vplivala epidemija, ki je v bistvu 5 mesecev onemogočila vodenje obravnav. Ptujsko sodno okrožje je kot celota upoštevajo vsa pravna področja v letu 2020 uspelo kljub epidemiji znižati število nerešenih zadev, saj je na dan 31. decembra 2020 beležilo 4049 vseh nerešenih zadev, kar pomeni, da so v primerjavi z letom 2019, ko so imeli 4291 vseh nerešenih zadev, število nerešenih zadev znižali kar za 5,6 odstotka. Leta 2020 je bilo na vseh treh sodiščih sodnega okrožja Ptuj skupno 147 zaposlenih, v letu 2019 pa 149 zaposlenih. V letu 2020 je do spremembe prišlo pri številu sodniških mest, saj se je leto iz 28 sodniških mest v letu 2019 zmanjšalo na 26 sodniških mest v letu 2020. Že na pretekli seji mestnega sveta mestne občine Ptuj pa so svetniki potrdili točko, ki predvideva uvedbo participativnega proračuna, ki so ga uvedli tudi v proračunu za letošnje leto, pričel pa se bo izvajati v letu 2022. Mestna občina Ptuj je pričela s postopki, ki bodo vodili do realizacije participativnega proračuna. Gre za način, ki občanom in občankam dopušča, da podajo svoje predloge glede investicij v naslednjem proračunskem letu. Mi smo zdaj naredili 4 sklope po četrteh in enega samo za mlade. Vsakemu sklopu smo namenili 25 tisoč evrov, tako da bomo potem preko, najprej bomo zbirali seveda predloge, ki bodo tekli en mesec od aprila do maja, potem posebna komisija te predloge pregledala, ali so sploh realni, ali je to sploh možno izvajati, ali so vsi zakonski pogoji izpolnjeni, ali so lastništva izpolnjena in vse te zadeve, tudi ZVKD ali pa kar je drugi soglasodajalci. In potem se bo na podlagi tega naredila lista projektov, o katerih bodo ljudje potem odločali. To bojo tako ene mini volitve potekale v domih četrtne skupnosti. In potem tisti projekti, ki bodo nabrali največ glasov v skupni vrednosti 25 tisoč evrov na območju, bodo potem morali biti v naslednjem letu realizirani.
Tako da to je mogoče zdaj za začetek se sliši malo denarja, ampak vseeno časi so taki, da se ne moramo temu maksimalno posvetiti, ko bi se želeli. Mi smo želeli ogromno še delavnic delati, biti na terenu, razlagati ljudem, ampak žal nam je epidemija to preprečila. Zato mogoče zdaj to leto poskusno, pa upam, da bomo se vsi skupaj veliko naučili iz tega primera in da bomo v tem naslednja leta to lahko v bistveno večjem obsegu in tudi v bistveno večjem vključenosti ljudi to počeli. Čeprav pa upam, da bo odziv dober in pozitiven in da se bodo ljudje prepoznali v tem, da lahko tu sooblikujejo nekaj, da lahko vplivajo na nekaj in da bodo dali čim več dobrih predlogov. V proračunu mestne občine Ptuj za leto 2022 je torej za participativni proračun namenjenih 125 tisoč evrov. O razporejanju sredstev pa bodo lahko odločali občani sami. Na območju policijske postaje Ptuj se je v letu 2020 zgodilo 526 prometnih nesreč, kar je za 9,3% manj kot v letu 2019. O številu prometnih nesreč v mestni občini Ptuj v lanskem letu in prvih dveh mesecih leta 2021 vas seznanjamo v naslednjem prispevku. Svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu mestne občine Ptuj se v skladu s svojimi zmožnostmi in pristojnostmi trudi za izboljšanje prometne varnosti ter posledično za čim manjše število prometnih nesreč. Na območju mestne občine Ptuj ni bila ta problematika tako očitno zaznana, kajti če pogledamo statistične podatke in posledice za leto 2020, ugotovimo, da je bilo bistveno manj prometnih nesreč oziroma 301 ali cirka 12% manj kot leto 2019. Tudi posledice so ugodnejše, ni bilo nobenega mrtvega. Pozitiven trend zmanjšanja prometnih nesreč se nadaljuje tudi v začetku leta 2021. Lahko povemo, da je zelo ugodna napram letu 2020. Vsaj smo obravnavali kar 58% manj prometnih nesreč, in pa od tega samo tri prometne nesreče z lahkimi telesnimi poškodbami, v katerih so bile tri osebe lahko telesno poškodovane. Napram lani, ko je bilo to 10 prometnih nesreč, letos nismo obravnavali nobene prometne nesreče s hudimi telesnimi poškodbami, pa tudi ne nobene smrtne, tako od leta 2020. Tako da lahko rečemo, da je zelo ugodna prometna situacija trenutno v mestni občini Ptuj. Lani se je v mestni občini Ptuj zmanjšalo število prometnih nesreč, v katerih so bili poškodovani vozniki osebnih avtomobilov, motornih koles, pešcev in traktoristov. Bi pa vsekakor opozoril vse udeležence v cestnem prometu, da zdaj, ko bodo prihajali toplejši dnevi, predvsem bi bo tudi seveda več udeležence enoslednih vozil v cestnem prometu, se pravi motoristov, mopedistov, kolesarjev, ki so slabo vidni v cestnem prometu, da so ne samo, da so ti previdni, da tudi ostali vozniki, predvsem osebnih avtomobilov in tovornih vozil, so posebej pozorni, da ne bi prihajalo do prometne nesreče. Iz Javne agencije Republike Slovenije za varnost prometa prihaja informacija, da se je do 5. marca na slovenskih cestah zgodilo 39% manj prometnih nesreč kot v enakem obdobju lani, kar pomeni, da so zabeležili 1840 prometnih nesreč. Gasilski dom Pacinje je s svojo prisotnostjo vedno bil center kulturnega, športnega in drugega dogajanja v kraju. V tem tednu so se pričela rušitve na dela starega doma, ki je bil dotrajen in posledično potreben investicijskih del. Glede na stanje gasilskega doma prenova ni bila smiselna, zato so se gasilci skupaj z vodstvom Ptujske občine že pred dvema letoma odločili za rušitev objekta in gradnjo novega. To sega nazaj v leto 2009. Takrat je prišla ideja oziroma smo izrazili željo, da bi ta dom obnovili oziroma podali drugega. To so si leta 2010 strokovne službe iz občine Ptuj, javnih služb, prišle dom ogledati. Takrat so ugotovile in videle, v kakem stanju je dom in so predlagali, da je obnova predraga in da se boljše, da se gre v gradnjo novega doma. V Pacinjih v tem trenutku potekajo rušitvena dela, takoj po zaključku se prične tudi gradnja. Tako trenutno rušimo. Terminski plan nekako gre, da se zdaj poruše, da se vse to priprave. Takoj v začetku aprila se začne gradnja gasilskega doma, ki bo približno v teh geberitih, ko je trenutno. Zraven prije postavljena še garaža, malo večja. Predvideni plan končanja tega objekta je drugo leto, okrog julija, avgusta, bi naj bilo
končano vse. Novi objekt bo v etažnosti pritličje in mansarda. Streha bo dvokapnica, kritina iz opeke opečnate barve. Financiranje novogradnje je razdeljeno med mestno občino Ptuj in PGD Pacinje. Nekaj sredstev, tam približno okrog 50 tisoč, bomo financirali mi z svojimi sredstvi, ki jih imamo in svojim delom. Ostalo nam sofinancira občina Ptuj. Natančneje, investicijo vredno 306 tisoč evrov bo sredstvi v višini skoraj 57 tisočakov financiralo PGD Pacinje. Delež mestne občine Ptuj je 250 tisoč evrov. Z novogradnje bodo zagotovili funkcionalne prostore, ki bodo PGD Pacinje omogočali uspešno pripravo in izvedbo intervencij. Dobili bodo dodatne prostore za garažiranje gasilske in reševalne opreme ter skladiščenje rezervnih gasilskih sredstev, opreme in ostalega. Ne nazadnje pa bo nova pridobitev zagotavljala tudi prostore za druženje vaščanov, saj je že v preteklosti gasilski dom nosil tudi funkcijo osrednjega vaškega doma. Ptujske rokometašice počasi zaključuje tekmovalno sezono 2020-2021. Mlado in nadarjeno ekipo je na tekmi proti Izoli spremljala naša televizijska ekipa. 20. krog 1. A državne rokometne lige za ženske je napovedoval izenačen obračun med Ptujčankami in Izolčankami. Izenačenost ekip smo videli predvsem v prvem polčasu, ko si nobena ekipa ni priigrala otipljivejše prednosti. Primorke so ta del dobile z rezultatom 16-14 in takoj v začetku drugega polčasa so zaigrale odločneje ter so si priigrale 5 zadetkov razlike. Zanesljivo igro z manj niha in boljšo realizacijo je trgo ABC Izola z rezultatom 30-25 premagal Ptuj. Na začetku smo se borili gol za gol, je bilo kar izenačeno, na koncu smo uspeli iti na polčas z dvemi goli prednosti in v garderobi smo se pač dogovorili, da je to treba stisniti v obrambi in da s hitrimi goli bomo lahko to prednost še povečali in tega smo se držali. Prvo bi čestitala nasprotni ekipi za zmago. Mislim, da smo v drugem polčasu naredili preveč napak kot v obrambi, tako tudi v napadu. Zastreljali smo preveč zicerjev, tudi penali niso šli po tekočem, zato mislim, da se naredila ta razlika, ki so jo lepo pripeljali do konca. Ne glede na poraz, varovanke trenerja Mateja Brančiča na parketu športne dvorane Ljudski vrt v igri prikazale veliko pozitivnih stvari. Izpostavila bi predvsem našo vratarko, izkazala se z neverjetnimi obrambami. Potem v prvem polčasu smo igrali kot ekipa, v drugem polčasu smo na žalost igrali preveč individualno in to je edina napaka, ki jo moramo v bistvu ta teden popraviti. V šestih dneh je ptujska ekipa odigrala kar 3 tekme proti Velenju, Litiji in Izoli. Tempo je naporen, odigrati moramo še nekaj tekem, vendar se zavedamo, da so to tekme, ki jih moramo dobiti. Gre se nam za obstanek, drugi teden nas čaka povratna tekma z Izolo, popraviti moramo napake in zmago pripeljati doma. Obstanek je glavni cilj rokometašic, ki so sicer trenutno na zadnjem 11. mestu prvenstvene lestvice s 5 osvojenimi točkami. A teh bi bilo lahko s kančkom sreče na določenih tekmah bistveno več. Bile so 3 tekme, ki smo izgubile za en gol, tudi proti bolj kakovostnim ekipam, kot so Celje. Tudi prvo uvrščena Ajdovščina je tukaj zmagala samo za 3 gole. Mislim, da se pozna ta mladost ekipe, vendar moramo vztrajati pri tej ekipi, ker verjamem, da bomo naslednji sezoni še boljše. Mlada ekipa bo v naslednjih sezonah še napredovala in bo prav gotovo še boljša. Ima pa ptujska ekipa že sedaj najboljšo strelko 1. A državne rokometne lige in to je Mineja Kolenko. Ste že slišali za disc golf? Gre za športno igro, ki ima korenine v Kanadi in je bila v ponedeljek predstavljena tudi na Ptuju. Frizbi Zveza Slovenije je za popularizacijo tega športa v torek po Sloveniji pripravila dan frizbija. Na panorami sta pionirja disc golfa na Ptuju Matej Ernsl in Marjan Ostroško predstavila zbranim to zanimivo športno panogo, ki se igra s frizbijem, katerega igralci morajo čim manj meti vreči v koš. Gre za sproščeno igro v naravi.
Disc golf je šport za vse generacije, lahko je zelo rekreativne narave ali pa tekmovalen. V prvi vrsti pa je rekreacija za prijatelje, da lahko gre sam in za vso družino. Drugače, pravila so podobna kot v golfu ali foot golfu. Igrišče ima 9 ali pa 18 tes, 9 ali 18 košev, cilj pa je z čim manj udarci oziroma meti vreči frizbi v koš. Igrišče za disc golf si lahko postavite sami doma ali pa obiščete obstoječa brezplačna igrišča v naravi. Mi v prvi vrsti želimo, da bi se na Ptuju naredilo kakšno igrišče za disc golf in panorama je idealno okolje, saj je v centru mesta. Ma nudi okolico, kjer lahko ljudje igrajo. Tudi zahtevnost je taka, da lahko naredimo čist enostavne steze ali pa res tudi kar različne težavnosti. Kar pa res zelo pomembno, imamo v okolici najlepšo veduto, Ptujski grad, in tudi res vsak lahko pride peš ali pa s kolesom in odigra svojo igro. Ker pa je to tudi disc golf posod po svetu je v bistvu brezplačen v osnovi, javna infrastruktura, zato lahko si privošči vsak, saj potrebuje samo za začetek, lahko pride z enim frizbijem in igra brez težav. Z disc golfom se po svetu ukvarja okrog 2 milijona ljudi in v zadnjih letih ta šport tudi v Sloveniji pridobiva vedno več članov, ki se ukvarjajo s to igro. To je šport za vse. Koliko smo gledali tudi po svetu, moram povedati, da disc golf je dejansko šport v trendu, stalno več ljudi ga igra in je tudi razporejeno tako, približno tretjina igralcev je stari do 30 let, tretjina od 30 do 45, tretjina pa od 45 let naprej. Na panorami je bila izvedena neformalna in neuradna predstavitev disc golfa, ki se je udeležilo kar nekaj navdušenih metalcev frizbija. Ja, z Matejem nismo vedela niti, kakšen bo odziv, ampak smo bila prijetno presenečena. Še pred četrto uro je že prišlo par ljudi, tako da kar lepo mečemo. Par ljudi še je reklo, da pride, tako da smo kar zadovoljna. Vsi zainteresirani se lahko z disc golfom seznanite vsak ponedeljek ob 16. uri, ko bo ponovno osnovna predstavitev tega športa na Ptuju na panorami. Zaključili smo pregled tedna. Do prihodnega vikenda ostanite zdravi.